So opisi zelo tako, vse, barva obrvi, barva brk, barva brade, tako vse ločeno. Pa tudi pisavo. Pa psihološki testi, pa glas, pa ne vem kaj vse. Pa poklic, pa kilaža. Ja, vse drugače. Ja, vse piše, dejansko vse res. Piše. Atletska pa, postava, ni da ni. Pa ta atletska postava je dražje kupiti ne. Njegov močefit? Ne, čeprav se, jaz večkrat vprašam, ali lahko zelo debel ga izbereš, pač. A ga lahko? Zakaj? Mislim, razumeš? Tudi greji so različni. Ja, ne sej. Veš kaj, evolucijsko debeli so kle za to, da preživijo. Tako da, veš, imaš problem začrpati nekaj, če pride. Ja, pač vsak ima svoja, veš, zakaj sem si jaz tebe vzbrala za partnerko, zakaj si nisem nekoga lepša. Jaz se večkrat vprašam.